Takole, dragi Music Maxovci, danes vam predstavljamo najmanjše Casio klaviaturce. Klaviature ESA Casio so najmanjši modelčki. Obstajajo v dveh različnih velikostih, v večjih barvah. Namenjene so za otroke, za začetnike, za zabavo, za hobi. Klaviaturce delujejo na 6 AA baterij, lahko uporabite tudi adapter. Imajo 100 bobnarskih spremljav in 100 različnih zvokov, ter vgrajenih neke pesmi, zraven katerih se da tudi igrati.